kako se res ta svet vrti in kakšni res so časi, o tem naš tisk spregovori med malimi oglasi. Če si oženjen in če si sam, tu najdeš vse rešitve, podkupim ali podprodam, od avta do ženitve, med A in Ž vseh teh želja pa je še abeceda, ki se prav rada zavozlja. V kaj čudno zmes nereda, nered pa je najboljša snov za zgodbo zapleteno. Zato zdaj brž v kak mehek stol in si oglejte eno. Kako mora biti zrel človek tako neumen, da sam sebe uničuje? A poglej, kako kašljaš. Duša boš kašljal. Ja, no vidim, no pa kaj moram. Pravi moški bi že lahko. No, že spet me žreš. Seveda, žrem te. Ti me žreš, dragi moj. No, čim dan poslušam to kašljanje in to vse zaradi teh smrdljivih cigaret, ki te bodo spravile v grob. Kaj bo, če boš zbolel? Jaz pa zbolel, da ne miram. Zdrav sem ko riba, ne? Zdrav? Kakšno zdravje pa je to? Komaj prideš po stopnicah, da o drugem sploh ne govorim. O čem drugem? No, kadar greva na izlet, kapituliraš že v prvi gostilni. Ja, kapituliram pred svinsko pečeko, pa pred svičkom, ne? Martin, toliko krat si že obljubil, da ne boš več kadil. Ja, obljubil, ampak to ni tako preprosto, Klara, to je težko, veš, jaz kadim že 30 let, ne? No, poglej, kako se je pa odvadil Božo. Tudi on je kadil skoraj 30 let, pa je nehal. Nekega dne je rekel, stop in od takrat ne kadi več. Že 2 leti, pa ga poglej, kakšen je, kot fant. Ne kašlja, v tretje nadstropje teče, pa ti? Kako pa veš, da teče v tretje nadstropje? Si tekla za njim? Martin, nečen čaj. Resnica je, da je on nehal. Ja, seveda je nehal, ker je bil nekakšne tablete iz inozemstva, ne? Ni res, nobenih tablet. To je volja, dragi moj. No, samo v začetku je jedel tiste bombone. Ja, kakšne bombone, kaj? No, le poglej, kar sam poglej. Ja. Tukaj poglej, boš videl. No, vidimo. Pravijo, da je ta anikot. Odličen. Boš videl, tukaj, ne. Reklama. Tralala. Tralala? Kadar kašljaš do 5 zjutraj, pa ni tralala. Kaj? Zakaj nočeš razumeti, da ti to škodi? Nisi več mlad. Moral bi misliti na svoje zdravje. Misliš, da je meni vseeno, če boš čez leto ali 2 dobil jeti koliko je podobnega? In koliko stanejo te tvoje cigarete? 400 din na dan. To je 12.000 mesečno. V eno leto bi si lahko kupil 2 lepih oblek. Sej človek ne živi samo za lepe obleke, lepo te prosim. Zakaj pa živi? Da kašlja? No ja, sej imaš prav, ampak... Ampak poglej, sej bi se odvadil, no, če bi mogel, pa se ne morem, ne? Lahko, prepričana sem, da lahko. Figo lahko, kot da nisem že poskušal. Samo trdno se odloči.
No, poglej, poglej, Martin, drugi teden boš imel dopust. Kupila ti bom tiste bombone, kuhala ti bom, kar boš hotel. Hodila bova na izlete. Ja, pa zredil se bom, ne? Če ne kadiš, več ješ. Ja. No in kaj potem? Zredi se mene, to ne moti. Poglej, Klara, jaz moram to premisliti, ne? Veš, ker če bom jaz enkrat nehal, potem bom vzdržal, to je jasna stvar, ne? Boš, Martin, boš, vem, da boš. Samo odloči se. In videl boš, da imam prav. Ja, no, sej vem, no, sej vem, da imaš prav. No, sej drugi tudi vejo, no, pa vseeno kadijo. Zakaj pa prav ob 9? Ja, to mora biti jasna prelomnica, veš, to je težka odločitev, to ni kar tako, ne. Nekateri pravijo, jutri bom nehal ali pa 15. Ne. Jaz pa pravim ob 9. Če si sam določiš uro, potem to samo še utrdi odločitev, ne. Kot misliš, da je prav, Martin? A, si jih kupila, a? Oh. Jaz sem jih tudi, ja. Oh, nič za to, kupila jih bo vaše 100, če bo treba. Martin, tako sem ponosna na te. No, nikar ne pretiravaj, ne. Ja. Dovolj jih bo, ne. Oh, kako se vleče čas. Pa nehaj, takoj, kaj čakaš? Ob 9 sem rekel. Prav, pa ob 9. Ko bi jih ti videla v pisarni, ko sem jim povedal, da bom nehal kaditi. Janko pravi, da ne bi zmogel. Šef prav tako. Ne. Samo tisti Jože, veš, tisti iz komerciale pravi, da ne bom zdržal. Ne. Če boš ti nehal kaditi, potem sem jaz osu, je rekel. Veš. Pa je res osu. Kako se mora norčevati človeka, ki se je odločil za nekaj tako resnega? To je sama zavist, ne? Vse kaj me briga, ja. Ne govori, kar hoče, ne? Ja, 28, ja. Še 40 minut. Naj prižgem televizor. Aha, vidiš, to smo pa pozabila, kar prižgi ga, ja. Kaj pa delaš? Nič, pospravljam. Ko bi vedela, kam jih je skril. Martin, pridi gledat. Že grem. Koliko pa je? 32 ur šele. Tako, Martin, zdaj si v kaši. Na zdravje. Kaj za vraga ti je bilo treba, da si se napihoval, nehal bom kadi. Zdaj? Šele 32 ur je minilo, pa že stokaš. Kaj bo šele čez 2, 3, 7 dni? Martin, odločil si se, no? Zdaj, ko si se že odločil, pa še zdrži. Lej bombone, Martin, pa dober tek. Ne boš se tako lahko rešil tega hudiča. Drži se te kot klop. Ti notri praska. To ni samo hudič, to je cel sodni dan. Tisti pravi, z jerihonskimi trobentami. Samo eno. Se pravi, našla jih je. Mm-hmm.
Hudič je v tebi, Martin. Kdo bi se lahko miril z njim? Še Faust se ni mogel, pa je bil doktor. Ti zaduši se že enkrat. Na, hudič, crkni. Ne, hvala. Rekel sem vam že, da, da ne kadim več. A ja, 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 se res. Koliko časa že ne kadite? 3 dni. A 3 dni? O, to pa veliko, cele 3 dni. Kaj me imate za norca? No, ne, ne, kje nekje, občudujem vas. Poslušajte, imate kakšen sistem? Sistem? No, sistem, kako se boste odvadili? No, ne, ne, jaz ne potrebujem nobenega sistema, veste. Odločil sem se in konec, to je volja. Dodajte, no, kakšna volja nekaj, komu pa to pripovedujete? Brez sistema ni nič, dragi moji. Sicer pa, zakaj ste sploh nehali kaditi? Zdravje, veste, moja žena pravi, pa, pa zdravniki tudi pravijo, da je... Da samo nekar mi ne govorite o zdravnikih, predobro jih poznam. Men, da mi ne boste rekli, no, da... Vem, se... kaj govorim in povedal vam bom, o čem je njihova modrost. V tem, da vam počasi prepovedujejo vse užitke. Cigarete, hrano, pijačo. Kaj vam pa potem še ostane? Nič. Če bi zdravniki kaj vedeli, bi človeku pomagali, da bi lahko... do konca užival, ne pa da mora zadnjih 10 let živeti kot mučenik. No, kakšna modrost pa je to, če kašljate, ne kadite, če kaj na srcu ne pite, če se redite in če se vam vrti v glavi, ne jejte. Kakšen pa je ta vaš sistem? Poslušajte, takoj, ko ostanete, popite čaj. Potem pa na sprehod. Sprehajate se do kosila, a ko pojeste in se naspite po kosilu, spet na sprehod. Do večerje. Večerjajte, pojdite v kino, peš se. Potem pa spet na sprehod do polnoči. No, potem pa spat. To počnite mesec dni in konec. Jamčim vam, da... Dajte na mir se, vendar nisem dirkalni konj. No, drugače se pa ne boste odvadili. Tukaj v gostilni prav gotovo ne. Sistem, dragi moj sosed, sistem. Nasviden. Nasviden je. Krasen sistem. Odvadil se bom, dragi moj. Tako sem se odločil in dovolj volje imam za to, boste videli. Brez sistema. Vida, še enega. Samo še tole, Martin. Ta je zadnja, da veš? Večer. Kako je, dragi? O, krasno, veš, sprehajal sem se. Ves čas sem hodil, sploh nisem, niti sedel nisem. Ne? Kaj pa je za večerjo? Hrenovke. O, krasno, hrenovke, vidiš, to je pa lahka hrana, od hrenovk se ne zrediš.
Ti ne boš večerjala? Že grem. Karišči, karišči, tam ni nič. Greva v kino. Na to sem že sama mislila. Poslušaj, Martin. Da ti mogoče spet ne kadiš. Ja. Lepo te prosim, Klara, kako moraš? Samo vprašam. Odločil sem se, ne, ker se jaz odločim potem. In to drži kot prebita, ne. Dobre, ne? Si še lačen? Ne, ne, veš, moram paziti, da se ne zredim. Čudno, da si tako miren. Ja, kaj pa bi pravzaprav rada? Nič, samo čudim se. Prej nisi niti minute zdržal brez cigarete, zdaj pa že 3 dni. Ob 9 bo 4, prosti. No, zdaj pa naenkrat lahko. Ja, vidiš, to je volja, karakter, ne? Sistem. Ha, kakšen sistem? Moj sistem, kako se odvadiš kaditi, to je skrivnost. Pa boš enek anikotek, kaj? Aha. Poskusi, boš videla odlični so. Kar je, dragi. Ja. Meni jih ni treba. Ne moraš. Ne bom, hvala. Daj, pohiti zdaj, da ne bova zamudila predstave. V kateri kino greva? Vse. Samo oblečem se. Si se kar čudi, lisica. Martin, ni mehkužnež, da bi popustil. Seveda, rekel sem, ne kadim več in to drži. To je zabetonirano. Ko bi žaru pesek. Miru, to je tisti v meni. Poznam te, zdaj ti je odklenkalo. Čutiš, da sem trden, pa se bojiš in boriš. Kaj praviš? Samo eno? Ne, ne boš me dobil. Samo pol? Ne, nimam. Ena cigareta je tako kot nobena. Pomisli,
prižgeš jo, potegneš in vse je drugače. Miren si, zadovoljen. Martin, samo eno, samo še nocoj, laže ti bo. Zaspal boš kot dojenček, samo eno, Martin. Jutri pa konec, zavedno. Vidiš, takšen si, nisi vzdržal. Zdaj si vse pokvaril. Ko enkrat nehaš, se je treba tega držati. Martin, Martin, nikoli ne bo nič iz tebe. Pa delaš, Martin? Jaz ne morem spati. Tukaj je zakajeno? Martin? Zakaj je eno? Ne, no mir, ne. Okno je odprto, no, se vidiš, da je megla, ne? Kakšna megla, neki? Zakaj si jo potem mahal z rokami? Menda nisi odganjal megle? Ja, no, zeblo me je, ne, pa sem telovadil, kaj? Kaj ne smem telovaditi, ja. Ne, no. No. Pazi, da se ne boš prehladila, no. No, le rezi. To so samo živci. Ja, živci, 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 živci. Zdaj pa lepo zaspi. Mom. Ne ostajaj več. Mom. Če boš kaj potreboval, me pokliči. Ja. Budna bom. Krasno. Ve, vse ve. Zdaj bo kar naprej pazila name. No, to se pravi, končano. Konec. Amen. Sem res idiot. Ne, zdaj me ima pa v kremplih. Naj ti kaj prinesem? Pojdi že enkrat. Ne, hvala. Ni treba. Žandar, kdaj bo šla? Oh, kar ne ljubi se mi zdaj le tako daleč. Najraje bi ostala doma. Ne smem je siliti, naj gre. Potem bo ostala. Ja, no, pa ni treba, ne? Mora, Martin, saj veš, teta Kristina je bolna. Ti ne boš šel ven? Kam pa naj grem, ko se mi pa pobrala ves denar? Ne, se mi ne ljubi. Dela bom. Čez dve uri bom spet doma. Rabiš mogoče bombone? Ne, hvala, hvala. Jih imam zadosti, še preveč, ne. Daj, pohiti, veš. Teta Kristina bo jezna, če te ne bo. No, daj, no sej, pojdi, sej, samo zato da, grem. Da. Na svidenje. Šla je. In še bo. Teta Kristina v formi za čekanje. Ne bo nazaj do polnoči. Krasno.
Aha. Če si ti lisica, sem jaz lisjak. Poljubno količino kamiličnega cvetja poli z vrelo vodo. Toda da veš, Martin, samo eno. Jasno, jasno, samo eno. Treba se je odvajati postopoma, počasi. Našla jih je. Kam to se pravi? Našla jih je. Kakšen lisjak neki. Čisto navaden kon. Predpotopen osu. Počistila je se savcem. To je pa resno, kaj, da ni vnetje. Poslušajte, zakaj pa ne poskusite žganje? Peče, peče, peče. Peče, peče. Ja, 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 s čim vam pa potem lahko pomagam? Tobak. Tobak. Ja, tobak. Ja, viš, da moja babica je dala zmeraj tobak na zob. Pa je vedno pomagalo. Ja, če je samo to takoj, takoj. Dušica. Hm? Na trgu nič. No. Kako pa je s tabo? Z mano? Zakaj? Slišala sem, da te je po noči zelo bolel zob. A ja, jo, jo, strašno je bilo, veš. Pa ti je oteklina kar hitro splahnela. Seveda, ne, dal sem si borov obkladek. Na zob? Na kakšen zob neki, daj no mir, dal sem si borov kladek na obraz. Daj si pa že videla, da bi se dal borov kladek na zob, ne? Koliko dni že ne kadiš? 9. In ves ta čas nisi prižgal nobene cigarete? Nobene. Prav nobene. Ti lepo te prosim, ne išči prepira. Vedela sem, da bo tako. Ti nisi karakter. To je moja stvar. Zase se brigaj. Daj mi Jurija, ven bom šel. Martin,
Rekel si, da bo denar pri meni. Sam si rekel, na naj bo denar pri tebi, jaz bi si lahko kupil cigarete. Ja, in zdaj ne hodim okoliko kar berač, ne, in čakam, da mi bi kdo plačal 2 deci. Na, 300 dinarjev bo dovolj. 1000. Martin, obljubil si, da ne boš več kadil. Rekel si, da ne boš več. 1000 sem rekel. Zdravje si uničuješ. Zdaj, ko bi res lahko nehal, še 14 dni pa bi bil iz najhujšega. Pa sej ne kadim več, razumeš? No, odnehal sem in odnehal. No. Pa kaj se zdaj cmiriš? Ko sem nesrečna. Ja. Takšnega moža imam. Kakšnega, no? 45 let si star. 43 in pol. Pa komaj diha, že kašljaš kot starec. Dušite bronhitis, pa si nočeš pomagati. Ampak meni je tega dovolj, razumeš? Nočem biti od doma, nočem. Pa saj sem nehal, ljubica, no lepo te prosim, saj sem nehal. Saj sama vidiš, da sem nisi nehal. Nisi nehal, no. Ne vem, da nisi. Kadar človek neha, neha bo vsem. Ti pa kar naprej skrivaš cigarete. Misliš, da ne vem, kadiš v stranišču kot šolarček. Šolarčki zdaj kadijo javno. Samega sebe varaš. Martin, zakaj ne nehaš? No, sej bom nehal, Klara, lepo te prosim. Niti ene ne bom več prižgal, no samo... Samo nehaj se cmiriti, lepo te prosim, nehaj se cmiriti. Zakaj ti pa bo potem 1000 dinarjev? No, dobro. Daj mi jih 200. Na, zdrži. Si zdaj zadovoljna, ha? Zdrži, Martin. In videl boš, da boš srečen. Pomladil se boš za 10 let. Boš videl, da to ni tako strašno. Ej, Martin. Spet sem propustil. Ne. Jaz pa prav zares nisem karakter. Martin, kam si zdrknil? Soseda ne morem prositi, da vse s čveka. Kavarne so še odprte. Hvala denar. Hudič, se bo že pokazal. Klid. Toč 200. Dovolj bo. Kradeš, To hranite za ozimnico, ti pa kradeš. Kaj bi kradel vse, to je vendar tudi moj denar, ne? Glupo sem. Kakšen smisel ima vse to? Zakaj si vzel ta denar? Za cigarete. Ne, ni za cigarete. Ven grem. Ne morem spati. Sicer pa kaj se pa izgovarjam, kakor da bi bil kak smrkavec. Se sem možak in hudič naj vzame vse skupaj. Pravzaprav sam sebi lažeš. Priznaj si raje, da ne moreš vzdržati. Priznaj. Kaj za to, če ne morem, ne? Nekaj moram pa tudi imeti od življenja, ne? Tako, Martin, zdaj si dokazal samemu sebi, da si mož, da si karakter, da si močan. Bodi ponosen na se, Martin. Martin. Tepec predpotopni. Zdravo, žandar Marija.
Jesi se ga pa nacedil? V lekarni. Boš kosil? Juho. Bil sem, draga moja, v gostilni. To vidim. Zmazali smo 4 litre. 4, Martin? 4 in še nekaj malenkosti. In veš, kdo je bil z mano? Božo! Božo ne pije, kaj pa čvekaš? Božo ne pije, Božo ga žre. In ne samo, da ga žre, on tudi kadi. To ni res. Božo je nehal. Ja. Božo je nehal, ja. Nehal je pred 2 letoma, zdaj pa kadi kot 2 Turka. In veš, kaj mi je rekel tvoj znameniti Božo? Rekel je, Martin, ti si tepec. Raje jej. Ne. Kaj boš pa imel od življenja, če se vsem odrečeš? Dolgo bom živel, sem rekel. Ja, dolgo bo živel. Pa misliš, da ne boš kašljal, pa da ne boš imel bronhitisa, pa da boš 70 leti tekal po stopnicah in delal akrobacije. Figo, vidiš? No, je. Se bom jedel, ampak to je rekel tvoj znameniti Božo. No, dobro. In kaj se tebe tiče, Božo? Ja, no, sej. Vse se me res nič ne tiče, to imaš prav, ampak lahko premisliti moram, viš. O čem? Premisliti moram. Najprej, z temle prekletima nikotkom sem si zastrupil želodec. Če mi ne verjameš, ga sama jej 3 dni, pa boš videla. Rajši kadim in kašljam, kakor da bi imel pa ulkus, da drugo pa sistem. Kakšen sistem? Ja, poslušaj, ali bi ti res rada, da se odvadim kadit? Eh? Kakšno vprašanje, to ti vendar ves čas govorim. Pa mi boš pomagala. Bom, Martin, bom ti pomagala. Pojdi po papir in svinčnik. Ja. Kakšen cirkus. Izgubil si bitko. Pa tudi ona mora priznat poraz. Še prosila me boš naj kadim. Sediš? Moj bog, Martin, kaj ti pa jemen, da vidiš, da sedim, ne? Dobro, piši. Čakaj, vidiš. Še 20 dni imam dopusta. In v teh 20 dneh se moram dokončno odvaditi kadit. Ja. Veš, zato bova začela jutri novo življenje. Življenje po sistemu. Veš, če sem sam, me zmeraj popade skušnjava, da bi katil. Zato boš ti neprenehoma zraven mene. Seveda bom, Martin. Vedno bom stal. Krasno, vidiš. Zjutraj, ko bova vstala, najprej čaj. Potem na sprehod. Ja. Sprehod do kosila, piši, do kosila. Kosila bova v restauraciji. Po kosilu sprehod do večerje, po večerji v kino, peš, jasna stvar. Po kinu še malo sprehoda, potem pa spat. Kdo bo pa pospravljal? Nihče ne bo pospravljal, nihče ne bo kuhal in nihče ne bo pospravljal. No. Samo sprehajala se bova, sprehajala in spala. To je sistem. Prav, če mora biti. Ali. Pripravljena sem. Thank you.
Oh, ne moram, Martin, ne moram. Dojno mirno, se danes je šele šesti dan, ne? Ne morem in nočem. Moraš. Moje noge, moje srce. Nisem več mlada, Martin. Pokopal me boš. Jaz, da bi tebe pokopal, ne dojno. Hočem samo, da bi se odvadil kadit, oziroma ti to hočeš, ne? No, daj, pripravi se, obleci se, greva na večerjo in po večeri greva v kino, veš? Nikamor ne grem, nikamor, razumeš? Dovolj mi je vsega sprehajanja, kina in restauracij. Izčrpana sem. Ja, to se vidi. In vse nam je, pač ni, kar hočeš. Nisem nora, da bi se uničevala. Da, prav imaš. Zdaj me pa pusti, da bom zaspala. Ti kar spi, dušica, jaz ti bom pa skuhal kavo, veš? Klara. Klara. Jutri bova šla čez Golovec, na Urh, po... No, kar spi, dušica, kar spi, da. Tako, Martin, 15 dni si se boril, zdaj si pa poražen. Toda poraz je treba priznati. Tudi Napoleona so porazili, pa še vedno stoje njegovi spomeniki. Počasi, Martin, počasi. Pazi, ti moraš. To je kakor obred, to je kakor bi bil v cerkvi. Ne bodi primitiven v takem velikem trenutku. Najprej odpri škatljo. In zdaj si izberi pravo. Ne smi biti ne premehka, ne pretrda, ne preveč polna in ne preveč prazna, da biti mora kakor mlada ženska, ki izrelost napolni obline, da postane voljna. Da, ta bo prava, nekole. Zdaj lepo udari po roki, da ne bo izpadal tobak, potem jo lepo skrbno in narahlo naravnaj, da se napne. O, Martin. Čutiš to oblino, to zrelost, ki opaja. Tako, Martin, tvoj veliki trenutek je prišel, na zapoj alelujo in si jo prižgi. Povleci globoko. Globoko, še globlje, da se hudič v tebi opoji, da bo dal mir, da te ne bo več praskal. O, Martin, to je tvoj mir, tvoj stimulans. In to si skoraj zavrgal, barbar.
Nekaj si se pa le naučil, Martin. Da so naše slabosti edini porazi, ki so nam všeč. Kako se res ta svet vrti in kakšni res so časi, o tem naš tisk spregovori med malimi oglasi. Če si oženjen in če si sam, tu najdeš vse rešitve, podkupim ali podprodam. Od avta do ženitve